Dragi gledalke, dragi gledalci, kako ste kaj? Dobrodošli v še en čudovit video z Tamo, ki danes praznuje 96 let. Kaj Tama? Da. Zgleda tako, da ne morete verjeti, da imate že 96. Kako hitro, sem... prešlo je kar hitro. Hitro je šlo? Da. 96 let je šlo hitro. Ja. Okay. Odnesejo leta, naprej gre. Kako pa gre? Gre hitreje na začetku ali kasneje? Ne bom rekel proti koncu, ampak... Se mi zdi, da so hitreje šla leta, ko so bila mlada, ali hitreje zdaj? Ko sem bila manja, so šla počasneje leta. Počasneje? Zmeraj si se želil, da bi bil velik in da bi bil odrasel. Pol pa naenkrat si, pa je šlo počasneje. Pol pa samo gre, ali kaj? Pokle gre pa hitreje. Zanimivo, zanimivo. No, danes sem se odločil, da bom skupaj s Tamo odgovarjal na vaše vprašanja. Na Instagramu sem dal našim gledalcem, da zastavijo kakšno vprašanja za vas in sem jih dobil kar nekaj. Tako da, asistentka, lahko kar začnemo s prvim. Kdo je vprašal, kdaj ste prvič poskusili alkohol? Kot v otroških letih smo kar deca zmeraj dobili malo alkohola. Ja. Nam starega očeta smo imeli, pa je kar iz Idence prinesel, pa nam je vsakemu deteti malo dal. Aha. Pa je oče bil hud, da ne. Pa je rekel, stari oče, bojo jači, močneji, večji. Več kot spijemo, boljši smo. To se nisi zumni z melko, ampak v beli krajini to nastalo, prav njen stari oče. Kdaj pa ste prvič tako kaj bolj konkretnega spila, da ste malo že čutila? Ah, da bi pila preveč. Ne tako, da ste čutila, da vpliva na vas? Ne znam, to smo, nismo tudi samo vino deca pili, z vodo zmešano. Da, to, da bi me škodilo, sploh ne zamerkam. Tako da čujete, vino ne škodi, to je samo mit, samo morate ga piti po pameti. Kaj je cilj življenja? Da nekaj dosežeš, da se nekaj izočiš. Uh-huh. In prideš nekaj do nekega svojega stanovanja in družine. Sem se zmeri želela, da bi družino imela. Potem mission accomplished. Maste družino, očitno, stanovanje tudi maste, tako da, da. Tam je ratilo. Ha, kaj pa vi? Gremo. Grindat folk, grindat, niče pride samo od sebe. Sanski avto. Kjer je vaš sanski avto? Če bi si lahko kjerikoli avto dobila, kjerega bi hotla? Ne znam, nisem te želje nikdar imela. Ne? Ne. Un Porsche vam ni bil všeč od zadnjič? Niti, da bi rekla, da bi šla kaj probat šofirati ali kaj nikdar. Traktor sem pela. Traktor? Stare Zetara smo imeli, unega sem vozila. Ta video sponzorira Zetor. Dame in gospodje, če rabite traktor, Tama priproča Zetor. Koliko bi rada dočakala? Bi rekla, zdaj imam več tih let kar dost. Ja. Kar dost in stara sem, za porabo nisem nobeno. Pa ne tako reč, za videe ste super. Gledajte, vsako leto en video imam z vami, če pa to ni za rabo, pol pa ne vem. Bi rada prišla do 100 let? Zdaj, ko ste tako blizu. Ne, nekako ne. Pa še par let imate tam. To je še 4 leta. To pa kaj je to? Glejte, 96 ste jih dala skozi. Saj ste rekla, da hitreje grejo. To bo takoj. Ne je tako hitro. Kada se šepav in star gdje počasi. Stisnite like, če hočete, da tam doživi 100 let. Gremo takoj. Smešajte like zdaj takoj. Koliko je stala kepica sladoleda, ko ste bila vi mlada? To ne bi, to so bile dinari. Aha. Ja, meni se kot vidi, da za en dinar je bil en. En dinar, ena kepca? Da, da. Ok. Če bi zdaj dobili kepco za 1 euro, bi bilo kar dobro, ampak redko kje še, redko kje še. Kdo se vam zdi bolj slavna oseba? Marko Žerjal ali Martin Golob? Ja, imam oba dva rada. Rada, ja, ampak kdo je pa bolj slaven po vašem? Slaven, ja ne znam, oba dva so slavni. Oh, sem res mislil, da ta me bo zdisla na tej točki. Jaz sem pričakoval, valjda Martin Golob. Ampak kako je? Tebe imam rada, ki si mi žlav. Ja, okay. Drugače me ne bi, ali kaj? O moj bog, Tama. A ste že kdaj poskusila speš piščanca po japonsko? Tako, kot ste rekla, da ga boste, takrat, ko vam ga je Marko dal za probati. Nisem. Pa zakaj niste komu naročila, da vam naredi tega piščanca? A čakate name, čakate, da jaz pridem, pa jaz moram vse delati, ne? No, to. Ta to, a, okej, okay, okej. Okay. Zato sem dober, ampak boljši kot Martin Golob pa nisem. Dobro, dobro, Tama, okej. Okay. Mislim, dobro, da smo žahta. Oba dva ste dobri, pravim. Da, samo če ne bi bili žahta, me ne bi spustili v bajto. Ja, okej, okay, razumem, ja. Ste za legalizacijo marihuane?
Ne, te sem ohrvan, to ne gre iz naroda proč. Aha. To i to te, kaj znam pravijo, da za zdravstvo je tudi pride prav. Meni se vidi, da ni to. Aha. Da. I ta mlad narod to začne pušiti i to sve skup. To ne bi šlo. To bi mogli prepovedati država, da. Se je. Da bi se to, mladi yeah. narod se pa zastruplja s temo. Tako da, če to gleda, kdo zdaj zastrupljen, paste se. Ko pride tama na oblast, boste leteli. A ste kdaj potem poskusila marihuano? Nikdar. Se niti videla nisem te, da bi... Niste? Videla te. Vidim to, ki kažejo, koliko zaplenijo in zeskup. Da bi pa sama videla, niti v moji familiji ni nišče, da bi pušil. Ja ne znam, če imate ste... Ne. Kaj? Kako zgledate tako dobro za svoja leta? Uporabljate tudi kakšne posebne preparate za nego kože ali kaj takega? Ja, nobena stvar. Ne? Ne. Kaj pa, samo na sonce pa gasa? Pa vmijem se lepo pokupam pa. Za kremo Nivea seveda se umivate, ne? Tisto ne znam, ker sem mlada, zdaj ja, pa ne. To je sponsor odaje je krema Nivea, tako da samo rečete, da se z Niveo umijate. Da. Z Niveo se umivate, ne? Da, ajde. Ne. Kako ste spoznali moža? Hodili smo, največ smo se spoznali k maši. Mi smo od te draščeni, tam smo se sestali prvi. Mm-hmm. Beseda na besedo in tak je nekako prišlo. Pri maši torej? Ne pri maši, ne? Po poti. Po poti maši? A, tako. Ta socializacija, kot je bilo v šolo, ko se je hodilo skupaj. Pokle so bili tam kakve veselice, smo na veselice. Mm-hmm. Se to bilo po vojski redko. To je prišlo tam med 60-ta leta. Mm-hmm. No. Kaj ste najraje počela kot najstnica? Kaj znam, pogovarjala se s tovaršica, svojih sosede, nas je bilo deci na kupi, hitro. Pri vsake hiči je bilo 7-8, to se je neko danes, ne? To je bilo naša igre, smo se lovili, skrivali, take stvari. Te ste naše igre. Eni igri smo rekli prasičkali. Kako? Prasičkali. Prasičkali? To smo eno bunko imeli za prasičico, pa aha. smo jo v eno jamico gonili vse. Aha, okay. Da. Kdo je noter zgonil, prvi je zmagal, ne. Aha, okay, malo tako koščinke, ne? Ali... Da. Okay. Prasičkali. Zakaj pa ste tako imeli dali? Taka ena bunka lesena je bila ponavadi. To, ja? Da se, mi smo pa vse imeli palce, da smo to gonili v tu jamico. Aha, s palcami se to, aha, da. Okay. En je bil pa pastr. To je golf, to je v bistvu golf. To je bil, da. To je en, golf, je tam igrala. En je bil pa pastr, ja. Je pa na sredi stal, pa je v tel noter, uno, vse so mu pa branili, da ne bi v jamico na sredi. A, on je hotel ustaviti vas na sredi, vi pa ste hoteli v zadnjo jamico prijeti. Zdaj pa, če si ti brcnil tu palico svojo, brcnil tu bunko proč, on je pa hitro svojo palico v tvojo jamico dal. Tak, da si pa ti pokle naprej prasico gonil. Kaj bi si pa za Markota želel, da počne v življenju? Od zmeri ga nagovarjam, da ne ono dela, kaj je v šulo hodil, kaj se je vočil. To me od zmeri nagovarjate, ne spomnim se, res? Ne. Mislim pa lahko ti nazaj svojo službo zajdeš. No. Ja sem dosti rekla, da bi uno šulo če hodilo dobro, naredili se. To pa se ne spomnim, da bi kdaj omenila, ampak ne. Zanimivo. Ne. A ste ponosna na Markota? A Markota, seveda sem. Ja, ste res? Kako ne? Okej, ne vem, par odgovorov vmes je bilo tako na meji, ampak vam verjamem. Ne, kako ne? Se zmeri je prijazen, vesel pride. Do vseh vedno. Ne. Kaj je bila vaša prva služba? Se nisi nikdar bi rekla v službo hodila. Doma sem delala na kmetih, le sem prišla, sem spek delala na kmetiji. Službe bi rekla, gospodinja sem bila. Kaj pa tako, ste bila kdaj dekla pri komu drugemu ali kaj takega ali ste vedno samo doma? Nikdar. Mm. 21 sem bila stara, ko sem se poročila les. Aha, tako da, vaša prva služba je ta služba, ki jo imate še zdaj, gospodinje. Drži mi še, ne znam, kada je v koncu. Super, gledajte, to je lepo, da najdete službo, ki vam je všeč, to je to. Katerega vnuka imate najraje? Vnuke, da bi rekla, da ga imam najrejše, vse imam rada. Vse, isto? Nekako na Tonitovega, Tonita, nekako od malega
sem ga res nekako rada, vavik po njem opazila in vse skupaj. In ki pride zdaj iz Ljubljane, sem strašno vesela. Toni. Njega ma ste ne reči, on ga bumbarja malega, res. Ok, Tama, ok, dobro, dobro. Ali ni bumbar. A ste si kdaj ogledala Markotov stand-up nastop in če vam je bil všeč, se vam je zdel smešen? Ja, Markotovega nisem nikdar videla nastop. Ja, seveda, potem pa se čudite, zakaj ne razumete moje službe. Prav, Tama, prav, ok, ok. Znam, ni bilo ni take prilike, čuj. Pa se imam posnetke na internetu, lahko vam kaj pokažem? Ne, enkrat, kada bomo tretji imeli. No, prav, ajde, enkrat. Ne. No, prav. Zdaj se malo vleče to snemanje, pa noče zdaj vmes. Ali vam je bolj žal za stvari, ki jih niste naredili, ali za tiste, ki ste jih? Za to, kaj sem naredila, me ni žal. Vse, kaj bi rekla, sem mogla narediti, sem res naredila. Pa imate kakšno stvar, ki obžalujete, da je niste naredila? Ali? Kaj ja znam, če bi glihki kako stvar. Samo, kaj ja znam, vavik sem gledala, da je bilo prav za deco in da je bilo za moža pravito. Kaj je ena najbolj zanimiva zgodba iz otroštva, ki vam je ostala v spominu? Stara sem bila 6 let, brat je bil leto star. Pa so vse prešli na delo, nas so pa zaprli noter, da sem ga ja pazila. Zatemnili okna, da bo mislil, da je noč. Bol, ni pa spal. Aha. Sploh ni bil zaspan. Ni domira. Nikdar, po noči pa je juha. Deca pa ven se igrala. Sem rekla, čakaj, pa ne bomo mi dva noter, kde nečeš spati. Sem pa šejter go pripeljala do vrat, njega noter, yeah. To bo leto staro dete. Yeah, malo še. Pa smo šli po cesti, deca pa vsa za mano, se nas je bilo 20 komadov. Pred sabo sem rinjala, tako še je bil višji, da nisi za njega videla. Yeah. Pa mi je prišlo tako do ceste, nisem videla, najprej kolo je zašlo po Duno, držala se en cest, vleklo je, dolje priletelo, po ene dragi. Dolje bil pa meter škarpe. O, moj bog! Čez škarpo pa dol na un trd pot. Vse, čez cesto, čez škarpo in dol na... Tak, na... trd pot je bil, aha, aha. Na kadam. Samo za napašo je bil ta pot. Bolje, ampak je bil vse v redu, je preživel in vse brat. Preživel, nos je potokl, krvav je bil. Onak se je dete mazalo, vse bil krvav, ga sem ga dam. So pokle brati prišli, damo jih sestre, joj, pravi, kaj ti bo ate tebi rekel, kaj si naredila z detetom. Yeah. Sem res težko čakala očeta, pa nazadnje pa on prišel, so mu vse pravili, poglej, kak je prevrnila ga se. Ate me pa k sebi stisnil, pa rekel, sploh nisi nič kriva, tebe bi treba paziti, ne pa še. O, to pa je lepo, to očeta pa je lepo. Očeta sem imela strašno finega, dobrega očeta. Mm. Ne. Kaj vam gre pri Markotu najbolj na živce? Pri Markotu? Nič mi je na živce. Ne? Ne. Razen služba. Dosta bi mi bil lepši, da se podbrije. Ja, to sem malo pozabil, ja, se upravičujem. Vsako leto se spomnim, da se moram obriti, preden pridem do tame, zdaj sem imel okoli neke nastope, pa mi ni bilo doma, pa se nisem spel obriti. Lažje je, ni treba v jutru, ne? Ja. Bom drugo leto prišel gladko obrit, na čisto pa bo boljše, prav? Kaj je bila vaša največja želja v mladosti? Jaz sem se zmeri želela, da bi šulo šla in za učiteljico. In sem kot srednjo šulo sem naredila, pokle sem pa več sprejemni spit bi mogla delati, v Ljubljani je bila šula. Sem pa, če se je bilo dobro, svečevalo se moglo imeti, nisi rabil na sprejemnega. Aha. Tako da sem bila več sprejeta. So pa Italijani kapitulirali, 43 leta. Pa se potem... Je pa te so bili partizani, gor je bila Nemčija, se nisi mogla jeti. In še tako bi bili nekako na skrivej nas enih par, da bi šli, pa ni oče dal. Tri brati so bili v vojski, so rekli, zdaj pa še ti tam ne greš nekaj. Ja, ja. Sem ostala doma. Kaj je najboljši življenjski nasvet, ki bi ga dali mladim? Kaj bi dal? Razen, da se izogibate marihuane. Recimo, naj bojo pošteni, naj bojo delavni, pridni, kam bojo, vsakega dela se ne primejo in ne pomagajo starim staršom ali svojim staršom. Manj alkohola uživati, manj teh pijač uživati. Da. Pa star pregovor je bil, kako,
moško dejanje, krepi moža, pokoj mu sla, zdrave oči pokonča. Ok, in s temi besedami modrosti bomo za danes končali. Lepo hvala ste bili z nami. Tama, lepo hvala za vaš čas in vse te modrosti, ki ste jih delila z nami. Ne. Bi še kaj povedala za na konec našim gledalcem? Pridni naj bojo, delajo naj, službe naj bojo pridni, pošteni. In subskrajbajo. In subskrajbajo naj. Pa se naročite vsi na kanal. Lepo hvala ste bili z nami in čau, čau.